Resnična zgodba o Božičku. Vsi poznate Božička z belo brado in rdečim plaščem. Videli ste ga z nahrbtnim košem in severnimi jeleni, ki ga po zimi odpeljajo v nebo. Seveda veste, da na božično noč prinaša darila. Vsak otrok pozna Božička. Ne veste pa nič o njegovem življenju. Ne poznate njegove zgodbe. Jaz pa jo poznam. Vem, da je bil, preden je postal Božiček, navaden človek kot vsi drugi. No, skoraj kot vsi drugi. Povedal vam bom njegovo resnično zgodbo. Bilo je nekoč davno, davno. Tako daleč nazaj, da niti ne vemo več kdaj. Bilo je v neki vasici v Jurskih gorah, neke mrzle zime. V tej vasici, ki se je imenovala Mojrans, so ljudje živeli na obronkih gostih gozdov. Obdelovali so zemljo, kot vsi ljudje v tistih časih. Imeli pa so skrivnost. Obdelovali so les. Bili so pravi mojstri v izdelavi raznovrstnih predmetov. Izdelovali so skrinjice, žlice, ročaje za orodja in celo pipe za sode. Bilo je na božično noč in nevihte ni hotelo biti konec. Daleč stran od vasice je, skrita v gozdu, stala hišica. V njej je čisto sam živel neki starček. Nihče ga nikoli ni obiskal, ker je bil malo samosvoj. Vedno je bil oblečen v rdeče in tudi on si je krajšal čas z izdelovanjem lesenih predmetov. To so bili najrazličnejši predmeti, tudi taki, ki niso služili ničemur. Nekateri so bili okrogli kot sonce, drugi podolgovati, pa ravni in veliki. Hiša je bila polna predmetov in ker jih je barval z najrazličnejšimi barvami, je bilo videti, kot da bi bila pri njem ves čas na obisku Mavrica. Nenehno je delal in sedel za nenavadnim strojem, s katerim je izdeloval vse te čudne predmete. Imenoval ga je Stružnica. Tisto božično noč je starček še bolj trdodelal. Bil je žalosten, ko je razmišljal o otrocih, ki so se zaprti v svojih domovih, skrivali pred mrazom. Tako rad bi jim poklonil obarvane lesene koščke. Imel jih je toliko. A bil je čisto sam v svoji hišici in zunaj je močno osnežilo. Nenadoma je nekaj zaslišal. Rahel šum, kot da bi nekdo praskal po vratih. Sprva se ni premaknil. Zunaj je bilo temno in mislil je, da je le veter, ki se igra z drevesi. Hrup pa ni ponehal. Zato je naposled vstal in šel pogledat, kaj se dogaja. Pogledal je skozi okno in tam presenečenje. Zagledal je žensko, oblečeno v cape. Zraven je so stali trije fantki, stisneni eden ob drugega. Bili so popolnoma prekriti snegom. Starček je bil dober in se ni obotavljal. Tako je odprl vrata in jih povabil naprej. Bili so popolnoma izčrpani. Nato jih je odpeljal pred kamin in zakuril velik ogenj. Pred toplimi plameni so otroci spet dobili barvo. Brez besed je šel po odeje in posušil njihova oblačila. V velikem loncu je pripravil juho in v hiši je prijetno zadišalo po zelenjavi. Ko so se vsi posušili in spočili, so sedli za mizo. Otroci so nasmejani hlastno pojedli vse, kar je bilo na krožniku. Šele na to je starček spregovoril. Ubogi ljudje, le kaj počnete zunaj na božično noč v takem vremenu? Izgubili smo se in hodili ves dan. Ko se je stemnilo, smo prispeli v vas in iskali zavetišče. Toda kamorkoli smo potrkali, nihče nam ni odgovoril. Starček je pogladil svojo belo brado. Morate jim oprostiti. Malo kdo se ustavi tukaj. Verjetno so se prestrašili, ko so vas zagledali sredi noči. Pogledal je otroke in se nasmehnil. Lepi otročički so. In tako lep nasmeh imajo. Vedno sem si želel imeti otroke.
Prijel jih je za roke in jim pokazal raznobarne lesene predmete. Otrokom se je takoj mudilo igrati. Njihov smeh je napolnil hišo. Starček se je vrnil za mizo. Ženska je bila oblečena v staro raztrgano obleko, veliki kosi krp so pokrivali njeno telo in ji zakrivali obraz. Zdelo se je, da njene velike črne oči gledajo mimo njega. Videti je bila uboga in utrujena. Povedala mu je, da se bodo naslednji dan odpravili zelo zgodaj, ker imajo pred seboj še dolgo pot. Starček je ustrajal, naj ostanejo še nekaj dni, dokler sneg ne poneha. Ženska se je nasmehnila, a je povabilo zavrnila. Otroci so se dolgo igrali z lesenimi igračkami, dokler se jih ni polotil spanec in so popadali od utrujenosti. Treba jih je bilo odnesti na veliko posteljo, kjer so prijetno sanjali do zgodnega jutra. Starček pa tisto noč ni mogel zaspati. Razmišljal je o nenavadnem obisku. Bil je srečen, ker so se otroci tako lepo igrali z njegovimi lesenimi predmeti. Razmišljal je tudi o ženski, ki je bila zelo skrivnostna. Končno je zaspal v svojem naslonjaču zraven kamina. Sredi noči ga je zbudil ropot. Dvignil se je in zagledal nekaj nenavadnega. Nekaj, česar v svojem dolgem življenju ni nikoli videl. Soba je bila razsvetljena s čudovito bleščečo, a hkrati prijetno svetlobo. Na sredini je stala ženska s tremi otroki, vendar to ni bila več tista ženska, ki jo je sprejel pred nekaj urami. Bila je izjemno lepa, v bleščeči obleki in smehljala se mu je. Tudi trije fantki niso bili več tisti otročički, ki so se še pravkar igrali z lesenimi koščki. Bili so trije škratje, ki so ga navihano pogledovali. Starček se ni upal premakniti, zato se mu je gospa približala. Nikar se ne boj, dobri človek. Sem Vila in rada bi se ti zahvalila za tvojo veliko dobroto. Poznam skrivnost tvojega srca in dala ti bom moč, s katero boš lahko osrečil vse otroke sveta. Tvoji leseni predmeti, ki ne služijo ničemur, bodo postali igrače in vsak dan si boš izmislil nove in nove. Obkrožen boš s škrati, ki ti bodo zvesto služili. Na vsako božično noč boš poletel v nebo na velikih sanjeh in vse igrače razdelil pridnim otrokom. Tvoje ime bodo hvalili skozi stoletja in klicali te bodo Božiček. Starček ni vedel, kaj ne naredi. Bil je začuden, hotel je spregovoriti, a mu besede niso šle iz ust. Ostal je tiho. Vila se je še vedno smehljala. Podarjam ti moč. Od tega trenutka naprej boš lahko potoval. Zapusti svojo hišo, hitro se odpravi in poišči goro Uho. Ko jo boš našel, se ustavi, kaj ti tam boš živel. In ni je bilo več. Starček je ostal sam s tremi škrati. Mislil je, da sanja. Vse se je zgodilo tako hitro. Njegovo življenje je bilo vedno enako. Že desetletja nikoli ni zapustil svoje vasice. Nenadoma pa se je v eni noči čisto vse spremenilo. Škratje so postajali nestrpni. Malce nemiren se odločil, da zapusti hišo. Pogasil je ogenj, zaprl vrata in še zadnjič obrnil ključ v ključavnici. Pred kolibo so ga čakale čudovite rdeče sanji, ki jih je vleklo 8 jelenov. Brez obotavljanja se je skupaj škrati usedel na sanji in nemudoma so poletele v noč, ki se je v trenutku razsvetlila. Božiček je dolgo potoval po svetu. Ne da bi se utrudil, je potoval po deželah in iskal goro, o kateri mu je govorila Vila, a je kljub vsemu trudu ni mogel najti. Dnevi in celo meseci so minevali, on pa še vedno ni izdelal novih igrač. Prehodil je neskončne puščave, ki so bile bolj vroče od peči, preplezal je gore, ki so se dotikale neba, videl je oceane brez konca, živopisane otoke, pragozdove. Našel je čisto črne ljudi, ki so živeli skoraj goli, in ljudi s poševnimi očmi.
Videl je otroke, ki so bili beli kakor sneg z njegovih jurskih gora, in take, ki so imeli porjavelo kožo od sonca. Videl je toliko različnih stvari, da je imel utrujene oči. Ni pa našel gore Uho. Potem se je odločil, da odpotuje še dlje od tega, kar je že odkril. Odločil se je odpotovati tja, kamo še nihče ni prispel. Odločil se je oditi na konec sveta. To je bila zelo nevarna pustolovščina, kajti vsi so vedno govorili, da na koncu sveta ni ničesar, nič drugega kot mraz in led. Vendar je bil odločen in se odpravil v spremstvu škrati. Potovanje je trajalo zelo dolgo, se ni vedel, kje je konec sveta in se je pogosto izgubil. Na koncu se je s pomočjo zvezd, ki so ga vodile, napotil na sever. In nekega dne je prispel. Bilo je decembra, skoraj leto dni minilo od njegovega odhoda. Prispel je v čudno zasneženo deželo z ledeniki. V tej nenavadni deželi je bila skoraj vedno noč, vendar zelo svetla, skoraj modra noč. Opazil je, da tam živijo ljudje, kar ga je zelo začudilo. Še bolj pa je bil presenečen, ko so ga ti ljudje sprejeli z izrednim veseljem, kot da bi ga že dolgo čakali. Povedali so mu, da je stara legenda napovedovala prihod Božička na Laponsko v polarni krog. Bil je na koncu sveta, v tišini velikih ledenih površin. Takoj se je počutil kot doma. Njegovega potovanja pa še ni bilo konec. Še vedno je iskal in kmalo tudi našel goro Uho, ki pa je bila bolj podobna nekakšnemu hribu. Od vsega je bila odmaknjena, stala je osamljena sredi puščav in imela je obliko ušesa. V laponskem jeziku so jo imenovali Korvatunturi. Božiček je vstal sani in kmalo se je prikazala množica škratov, ki so hiteli starčku na pomoč. Razkazali so mu njegovo novo bivališče, kajti v gori Uho je bilo izdolbljenih nešteto galerij in sob. Škratje so tam živeli od nekdaj in čakali na dan, ko bo prišel. Božiček se je nastanil in brž odkril, da je ta gora čarobna. V vsakem trenutku je lahko slišal želje vseh otrok sveta, kot da bi mu šepetali Uho. Zato se je gora imenovala Uho. Takoj se je odpravil na delo. Tisto leto so škratje delali s tako vnemo, da so v nekaj dneh izdelali igrače za nagrado pridnim otrokom vsega sveta. In Božiček je začel svoje prvo obdarovanje. Vsako leto, ki je sledilo, je izumil nove igrače. Na rdečih sanjeh, ki so jih vlekli njegovi prijatelji jeleni, jih je prinašal preko neba. Tako je živel na svoji gori, Korvatunturi, obkrožen svojimi škrati, poslušal otroke, prejemal vse več in več pisem in neprestano ustvarjal nove igrače. Vendar pa je bilo na svetu toliko pridnih otrok, da njegove delavnice kmalu niso več zadostovale. Razmislil je in se odločil, da bo odprl nove delavnice. Potreboval je velik prostor, kjer bi njegovi škrati lahko delali v miru. In še en prostor, ki ne bi bil tako skrit, tam, kjer živijo tudi drugi ljudje. Tako bi lahko osrečeval otroke in odgovarjal na vsa pisma, prav do zadnjega. Izbral je majhno mestece na meji polarnega kroga, kjer so vsi verjeli van in ga imeli radi. Od tistega dne naprej je imel Božiček dva doma, skrivnega na gori Uho in drugega v mestecu Rovaniemi. Vendar ni bil popolnoma srečen. Pogosto je mislil na svoje jurske gore, ki so imele v njegovem srcu posebno mesto. Nekega dne pa ga je prešinilo. Pomislil je, da znajo vsi ljudje v njegovi vasici izdelovati čudovite lesene predmete. Če bi jih vprašal, bi bili tudi oni zelo srečni, da bi lahko izdelovali igrače za vse otroke sveta. Tako ne bi bil več čisto ločen od svojih gora. Nekega zimskega večera se je tako vrnil domov. Močno je snežilo in vsi so se skrivali v hišah na toplem ob kaminih. Obiskal je vsako hišo posebej, od najbolj bogate do najbolj revne in srečal prav vse vaščane. Ni bil Božič, zato so bili presenečeni, ko so na vratih zagledali Božička.
a takoj so ga prepoznali in v njegovo čast priredili veliko veselico. Radi so se strinjali z njegovim predlogom, da bi izdelovali igrače, ki bi jih naročil, in obljubili so, da bodo to najlepše igrače na svetu. Tako že vrsto let večino božičnih daril naredijo v mestecu Rovaniemi na meji polarnega kroga in v jurskih delavnicah, predvsem v vasici Mojrans. Igrače izdelujejo z veliko ljubeznijo ljudje, ki imajo Božička radi in ga dobro poznajo. Vsako leto, na božično noč, pride s polno košaro daril z drugega konca sveta. Ko pride v Jurske gore, se nikoli ne pozabi ustaviti in spiti skodelice vročega čaja, ki mu jo pripravijo njegovi prijatelji. Takrat jih pozdravi, si natovori novih igrač in spet poleti preko neba do vseh pridnih otrok na svetu, da jih obdaruje svojimi igračami. In zato najdete pod božičnim dreveščkom vsako leto čudovite stvari, ki ste se jih zaslužili.